Strah. Strah tako ohromi naše moči, tako nas izčrpa in nas naredi dovzetne za vdor patogenih snovi. Da je resnično včasih bolj nevaren kot katerakoli patogena snov sama. Nevroznanstveniki so zelo natančno dokazali, kako naše misli aktivirajo, tudi kreirajo in kodirajo beljakovine v naši DNK. To je neposredna povezava. Naše misli so dobesedno materializirajo tudi odzivu telesa. Narejenih je več 100 raziskav, ki dokazujejo, da je ena od najslabših stvari za naš imunski sistem prav strah. Če se približamo čemurkoli z ljubeznijo, je to najboljše cepivo. Mislite, da je mati Terezija najprej vprašala vsakogar, ki se mu je približala po bolezni, preden ga je prijela za roko? Torej, ko se človek približa čemurkoli z občutkom ljubezni, je s tem zaščiten bolj, kot bi ga zaščitilo vsakošno dezinfekcijsko sredstvo. Seveda, v trenutku kolektivne paranoje smo na preizkušnji prav s tem. Bomo kamenjali vsakogar, ki je zbolel zaradi virusa ali ga morda le sumijo. Tako kot higiena rok ter sluznice, je nujna tudi higiena misli. Zato pa je potrebno zavedanje, zavedanje, zavedanje.